Strelski obračun sredi Ljubljane. V Šiški je zavladala panika, osumljenec je po sporu s sorodnikom pobegnil. Sumljivo, razvpiti odvetnik Daniel Planinšec naj bi se znašel med osumljenci za požig v Ljutomeru. Ne spreglejte hitrih receptov za domači puding. Žiranska mafija v šovu Znan obraz ima svoj glas pod vprašajem, Gojc, Tanja in Irena so vse bolj osovraženi.